V prostorih nove sejne sobe na Vošnjakovi ulici so se minuli torek sešli občinski svetniki občine Slovenska Bistrica. Na dnevnem redu so imeli 14 točk. Občinski svetniki so v uvodu zadnje redne seje v tem mandatu izvolili elektorja v volilno telo 4. volilne enote za izvolitev državnega sveta in določili kandidata za člana državnega sveta iz občine Slovenska Bistrica. Za kandidata za člana državnega sveta je bil ponovno izvoljen Milan Ozimič, ki je že od leta 1997 član državnega sveta. Občinski svet se je seznanil tudi s poročilom o polletni realizaciji letošnjega občinskega proračuna in potrdil odlok o lokalnih turističnih vodnikih in turističnem vodenju v občini. Svetniki so v nadaljevanju seje sprejeli poročilo o realizaciji akcijskega načrta za neodvisno življenje invalidov v občini za leto 2021 in strategijo Družina z otroki do 7. leta starosti Prijazna občina. Svetniki so se seznanili s projektom umestitve nove poslovalnice Pošte Slovenije, obravnavali so tudi nekaj premoženskih zadev. Podali so pozitivno mnenje Nadji Stegne in Mariji Predikaka, kandidaturama za ravnateljico osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica in podali soglasje k imenovanju Branka Gajška za direktorja javnega zavoda Lekarna Slovenska Bistrica. Ob koncu so postavili še nekaj novih vprašanj in zastavili nekaj pobud, ter se seznanili s poročilom o delu častnega razsodišča občine Slovenska Bistrica v letu 2021 in s poročili o delu odborov in komisij.